Chega aí, mano, Volho. O Pakrates greši u Ćapić i Gava Božoga, priljubljančani, Omić je podao protiv Vladoviću, Vladović, pa bi dao za oko sredeća deo! Uljana Lipija je zmagala s košem Jakova Vladovića u zvoku sirene! Nevarjetan zaključak srećanja med budućnostjo in Uljana Olimpija u Borači u Podgorici! Prijedan izgubim glas, gremo ko glasom! Tole pogledamo zadnjo akcijo, ni še vse zaključeno. Mislim pa, da bi tole lahko bil priznan košnog res izjemen poskus Jakova Vladovića. Lahko potegnemo kakšno usporednico s Filipejem Reyesom in njegovim euroligaškim košem. Sicer ni metal čez glavo Robert Kukovica in Zoran Martić. Tule pa še enkrat bravura Jakova Vladovića za zmago Ljubljančanov. Tule lahko vidite, žoga je že bila v zraku, ko se je prižgala luč na košu in ja, legitimen koš, zmaga Uniona Olimpije in to je to. Moje glasilke so pri koncu, živci tudi in nadejamo se še enega uspeha slovenskih klubov v Novem mestu. Do prihodnjih košarkarskih snidenj, tudi jutri bo pestro košarkarsko, predvsem v španskih manirah, pa lep pozdrav in lahko noč.